Dobar dan. Le še nekaj ur nas loči do začetka volilnega molka pred nedeljskim prvim krogom predsedniških volitev in to je zadnje soočenje na N1. Z nami so po vseh zadnjih javnomnenjskih raziskavah najresnejši kandidati za drugi krog. Anže Logar, ki kandidira s podpisi volivcev in podporo SDS in SLS. Dobar dan, dobrodošli. Gospa Pirc-Musar, ki kandidira s podpisi volivcev in podporo Piratov in stranke Mladih zeleni Evrope. Dobar dan. Dobar dan. In gospod Milan Brglez, ki kandidira s podpisi poslancev Gibanja Svoboda in Socialnih demokratov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Zdaj, predsednik Borut Pahor se po 10 letih poslavlja. Takole, zdaj boste videli, smo ga včeraj srečali pred predsedniško palačo, v katero se bo do konca leta uselil eden izmed vas. In kar začnimo pri Pahorju in palači. Na kulturni praznik pred 2 letoma so v predsedniško palačo na dan odprtih vrat vstopili tudi pripadniki tako imenovane Štajerske varde, ki je v tistem obdobju paradirala tudi ob slovenski meji in se urila v gozdovih. Predsednik Pahor je trdil, da ni pravne podlage, da bi prepovedal pripadnikom varde, da obiščejo palačo. Če boste vi predsednik ali predsednica republike, bi jih spustili v palačo, gospod Logar? Ne. Ne bi? Tudi, če bi vam v vašem uradu rekli, da pač ni nobene pravne formalne podlage za to, da jim pač odrečete vstop. Tudi v tem primeru. Ne, jaz glede obiska bi na dan odprtih vrat sprejemal vse, ki pač želijo ta obisk, drugače pa glede tega sem zelo decidiran, da mora biti nek red in da predsednik republike vendarle je odgovoren za to, koga sprejema. Gospa Pirc-Musar? Tudi jaz jih zagotovo ne bi sprejela. Za čisto vse pravne podlage seveda ni najti v zakonih. To bi bilo Sizifovo delo za zakonodajalce. Varda je nekaj, kar iskreno ne podpiram, je nekaj, kar ruši pravni red Republike Slovenije in predstavniki Varde ne bi dobili mesto v predsedniški palači. Samo da tu še pojasnim, predsednik jih ni sprejel, so pa pač šli lahko notri v palačo in jih je nakratko sprejela generalna sekretar Korada, vi, gospod Brglez? Nikakor ne. Tukaj pa, mislim, glede teh zadev je pa možno uporabljati diskrecijo, ki jo predsednik ima, kdo pride in kdo ne. Kaj pa neformalnega organizatorja tako imenovanih sredinih protestov, nasprotnikov proti covidnih ukrepov, ki so bili mestoma tudi nasilni, predsednika neparlamentarne stranke Resnica Zorana Stevanoviča Pahor, ga pa je, njega pa je dejansko sprejel v palači svojo ekipo, vi bi ga tudi, gospod Brglez? Če bi šlo za predstavnika civilne družbe, bi ga sprejel. Pa po vaši oceni je gospod Zoran Stevanovič predstavnik civilne družbe ali ne? Glede na to, da so bili tisti protesti nasilni, mislim, da bi dvakrat premislil, preden bi kaj tazga naredil, ampak mislim, da ga ne bi v tem primeru. Gospa Pirc-Musar? Ne enega, ne drugega. Ne bi sprejelo v predsedniški palači. Če bi pa želela koga podpreti, bi pa šla na kakšen njihov vzhod, ampak seveda po temeljitem premisleku. Predvsem je pomembno, kakšne vrednote kdo zagovarja. Ja, ker predsednik Pahor je takrat rekel, ne, ta obisk je bil na željo gospoda Stevanoviča, ne, in predsednik mu je takrat izrazil pričakovanje, da bo gospod Stevanovič pozval protestnike, naj se popolnoma vzdržijo nasilnih ravnanj in izgredov. Kako pa bi vi ravnali, gospod Logar? Ne bi ga sprejel. Tudi vi ga ne bi sprejeli. Dobro, kar nekaj razprav je bilo tudi v tem, kdo vse vas podpira in zdaj bomo pogledali, kaj je potem, ko sta dva nekdanja predsednika Milan Kučan in Danilo Tirk podprla vas, gospa Pirc-Musar, kaj je povedal premier in predsednik vladajočega Gibanja Svoboda Robert Golob, ki seveda podpira Milana Brgleza. Poglejmo. Včasih se človek vpraša, ali narobe razume svet. Če je ena od stvari, ki smo se je naučili v preteklih 6 mesecih ali pa letu dni ta, da takrat, ko razbijamo levo sredino, pripeljamo na oblast avtoritarce. Jaz sem mislil, da je to sporočilo bilo konzumirano in razumljeno od vseh. To, da nekateri zelo zreli ljudje tega še vedno ne dojamejo in da ne razumejo, da takrat, ko se povezujemo na levi sredini, je tako povezovanje potrebno brezrezervno podpreti, je meni pač enigma. Gospa Pirc-Musar, sodeč po teh besedah premija Goloba, vi skupaj s predsednikom Kučanom in Tirkom razbijate levo sredino, ne? Ko se to dogaja, pa prihajajo na oblast avtoritarci, predtem jih je gospod Golob pomenoval celo za mračne sile. Zdaj, te izjave ni mogoče razumeti drugače, kot da ste vi in vaši podporniki krivi, če bo na koncu zmagal Anže Logar. Robert Golob je na aprilskih volitvah dobil največ poslancev v zgodovini samostojne Slovenije, 410 000 glasov je dobila njegova stranka. A vi to dojemate to kot zastraševanje vaših volivcev? Človek se vpraša, kako nekdo razume demokracijo.
Zdi se, da se je pozabilo, da sem bila jaz prva, ki sem napovedala svojo kandidaturo. Kako se lahko meni očita, da jaz rušim levo sredino, če sem kandidaturo napovedala prva? Koga sem 23.6. ob napovedi rušila? Tudi jaz sem leva sredina, res pa je, da sem neodvisna kandidatka in da nimam strankarskega nahrbtnika. Razumem, da predsednik vlade želi storiti vse, da bi dal podporo njegovemu kandidatu. To lahko sprejmem, razumem, ne razumem pa njegovih ostrih besed o avtoritarnosti, rušenju. Ne nazadnje sta me oba nekdanja predsednika podprla kot samostojni fizični osebi, ne kot strankarska človeka. In še enkrat lahko poudarim, da sem samo neizmerno vesela, da me oba vidita kot dostojno naslednico v predsedniški palači. Gospod Brglez, vi ste ob tej izjavi stali zraven, šlo je za vaš dogodek, ne, nekako finalna izražena podpora strani obeh predsednikov stranke vas podpirata. Je torej gospa Pirc-Musar kriva, če bo na koncu zmagal Anže Logar? Najprej izjave same ne bom komentiral, tisto, kar pa vedno poudarim, je, da sem hvaležen za zaupanje in podporo tako Gibanju Svobode kot v bistvu socialnim demokratom, dvema parlamentarnima strankama, ki sta v sedanji koaliciji. In to je to, kar želim ob tej zadevi izjaviti. Ne mislim polemizirati z tem, kaj to pomeni ali pa kaj to ne pomeni. Zakaj pa se ne želite izrekati v tej izjavi, šlo je za vaš predvoljeni dogodek, on je bil za to tam? Ja, jaz sem se zahvalil. Prav vas in o vas je tudi govoril. Takrat, ko sem se zahvalil in to je, to je to tisto, kar hočem pravzaprav povedati glede celotne zadeve. In mislim, da ko rečeš avtoritarne, se ne nanaša v bistvu kakorkoli na proti kandidatko, ampak se nanaša na tisto, kar je bilo pred 24. aprilom, to sem tudi že pojasnil. In pojasnil sem tudi, da gre za poskus povezovanja socialnih liberalcev ali pa nekdanjega LDS-a, to je bil najbolj zgodna varianta, in na drugi strani socialnih demokratov, nekaj, kar je na levi sredini zelo redko in praktično skoraj da ne videno vsaj pri nas. Vi, gospod Logar, ste rekli, da je ta premijeva izjava, ki smo jo slišali, nedemokratična, v osnovi nedemokratična. Vi, gospod Brglez, pa ste se, in to ste prej tudi rekli, ne, v tem spraševali, če smo vsi pozabili, kaj je bilo pred aprilskimi volitvami. Kdo je torej nedemokratičen in avtoritaren, gospod Brglez? Tisto, kar je bilo nedemokratično in avtoritarno, je bil režim pred 24. aprilom, ki je privedel do takšne udeležbe ljudi in temu režimu so rekli ne. Vaša vlada, torej, gospod Logar? Zdaj, Slovenija je demokratična republika, to je prvi člen ustave. V demokratičnih republikah nimamo režima. Režim so v avtokratskih sistemih. In v državah, kjer imamo volitve ravno zato, da se na vsake 4 leta preveri podpora med volivkami in volivci, med državljankami in državljani. Samo vprašanje, češ, da bo Nataša Pirc Musar kriva, če bom jaz izvoljen, je popolnoma napačno zastavljeno. Nataša Pirc Musar ne more biti kriva, če je kdorkoli izvoljen. Ampak to je tako je bilo razumeti gospoda Goloba, ne? Razumem, ampak mi smo država, kjer imajo volivke in volivci na koncu odločitev, torej škarje in platno. Oni so tisti, ki se odločijo, komu najbolj zaupajo in koga, kdo jih je najbolj prepričal. In to je osnova demokracije. Izjava gospoda Goloba je pa v 2 elementih avtokratska. V prvem, ko trdi, da je samo njihov predlog tisti, ki ga je potrebno podpreti, torej ne razume, zakaj so sploh še kakšni drugi predlogi kot njihovi, in drugi, da mora leva sredina zmagati zato, ker drugače 3. Še enkrat, Slovenija je demokratična republika, vsi imamo enako pravico, zmaga tisti, ki na volitvah, ne pa glede na, recimo, svetovno nazorsko opredelitev. In meni takšen nastop, v bistvu, z pozicije avtoritete, jaz vem, vi ne veste, je tuj. In tudi zaradi takšnih nastopov sem se lažje odločil za svojo kandidaturo, da pokažem, da je v Sloveniji možno tudi drugače, da se lahko pogovarjamo, da imamo normalen dialog in da skupaj najdemo najboljšo rešitev. Ampak, gospod Logar, se enkrat so o tem že govorili, ampak vaš predsednik je pa govoril, gospod Janša, ne, da je aprila nastopila zatemnitev in da boste vi poskrbeli za jutro. Ta teden pa se je posmehljivo obregnil ob Golobovo izjavo o mračnih silah z besedami, da bodo za redukcije elektrike in energetsko draginjo krive mračne sile, zdaj veste, konec citata. Zdaj,
Vi ste še vedno predsednik sveta SDS in na tistem odsoče, ne, kjer so se o tem pogovarjala, ste mi rekli, da boste poskrbeli za jutro, ne glede na to, ali kdo to od vas pričakuje. Vi očitno, tako kot Janša, v tem, da so aprila ljudje izglasovali spremembe, ne, da so rekli ne vaši vladi, vidite zatemnitev, a to pa ni avtokratsko. Zakaj mislite, da vidim zatemnitev? Jaz vidim poraz na volitvah in zmaga nekega drugega bloka. Ja, no, ampak rekli ste, da boste poskrbeli za jutro, torej očitno to je neka zatemnitev. To pa jutro, ne? Zato, ker bom pripeljal dialog kot osrednjo vrednoto političnega udestovanja na predsedniški funkciji. To je tudi moja zaveza na koncu koncu. To je vizija, za katero stojim in sem oblikoval tudi svoj program pod motom Sodelujmo za prihodnost. Uh-huh. Ste želeli, gospa Pircinsa? Ja, bi rada samo dodala, da to, kar je govoril predsednik vlade, da mora zmagati leva sredina, jaz njegovo izjavo razumem kot zmagati mora strankarska leva sredina. Neodvisna kandidatka sem. Po terenu mi volivke in volivci govorijo, da je ravno to, česar ne želijo več, da je ravno predsedniška funkcija tista, kjer je potrebno pokazati svojo neodvisnost brez strankarskih nahrbtnikov. To zagovarjam celo volivno kampanjo in takšna bom tudi ostala. Ampak očitno nekdo, ki je dobil 400 tisoč glasov na volitvah, v vas ne vidi rešitve, ne? To boste morali vprašati njega, glede na analitiko, ki jo v ozadju poznam, pa je kar precej volivcev svobode mojih volivcev. Ja, se tudi analitiki pri nas, ne, zadnji smo imeli odličen podcast, Suzano Lovec, vljudno vabljeni, ko gledu gospod Luka Lisja Gabrielčič in tudi Troka sta analizirala in zato točno to govorila, ne, da sta v bistvu vidva oba, sploh pa vi, gospod Pircmusar, zelo tipična kandidatka gibanja Svoboda. Gospod Brglez, želeli ste besedo? Ja, dve zadevi. To izjavo, če bi jo že kakorkoli lahko komentiral, bi jo komentiral samo kot mobilizacijo tudi svojih voljivcev in torej tistih podpornikov Gibanja Svobode in Socialnih demokratov. Na ta način jo kvečemo se da nekako razumeti na eni strani, na drugi strani pa svojo neodvisnost utemeljujem svojo dosedanjo prakso. Moja dosedanja praksa je res politična praksa, bila je v parlamentu in pomeni tudi, da nisi odvisen, ko pride do vprašanja strankarske discipline, glede vprašanja poslovnika, glede vprašanja ustave, nisi odvisen tudi ne od svoje stranke in na tak način se mislim obnašati tudi do tistih, ki so me predlagali za to funkcijo. Ampak gospod Brglez, en teden preden so vas podprli, je premier Golob zelo jasno izjavil, da bodo v Gibanju Svoboda podprli neodvisnega kandidata. Podprli so vas, ki ste član in evropski poslanec SD. Golob pa zdaj pravi, da dva bivša predsednika, ki podpirata kandidatko, ki ni v nobeni stranki, ne razumeta. Česa točno ne razumeta? Ne razumeta združevanja na levi sredini, ki povezuje dve stranki, ki sta ključni za to, da koalicija obstane. Ja, ampak gospa Pircmusar je kandidaturo napovedala že junija. Zakaj pa niste potem podprli nje, če vam je šlo v koaliciji toliko za to, da leva stran zmaga? Prvič, nisem odločal v tej zadevi. Drugič, nikakor ne bi kandidiral, če ne bi koalicija zgubila sploh svojega kandidata oziroma svojo kandidatko. Šele to je privedlo do možnosti povezovanja in smiselnosti tega povezovanja na svoji kandidaturi in skozi celotno kampanjo, pa čutim, kaj to pomeni, kako težko je povezati ti dve stranki znotraj slovenskega političnega prostora. Zdaj, gospod Golob je na tem istem vašem dogodku dejal, citiram, preko formalno neodvisnega kandidata se bodo vrnile mračne sile, ki so nam vladale zadnje dve leti in sejale razkol in sovraštvo. A je torej gospod Logar predstavnik mračnih sil, gospod Brglez? Prej ni bil zadovoljen z strokovnim izrazom režim, ki se uporablja vsaj v strokovni terminologiji, ko govoriš o določeni oblasti. In zdaj, ko govorimo o mračnih silah, gre kvečemo za prispodobo tistega, kar smo doživeli zadnji dve leti Janševe vlade in temu, kako so se ljudje na to odzvali z volitvami 24. aprila. Gospod Logar, vi ste bili del te vlade? Ma, jaz sem antipod mračnih sil. Vsak, ki me pozna, ve, da niti malo mračnega ni, ampak da je en velik optimizem in želja, da nekaj spremenimo naprej. Zdaj, pač, če imajo drugi takšne leče na očalih, da mene opisujejo kot mračno silo, jim lahko samo rečem, da morda bi veljalo zamenjati okulista. Ampak proti svoji vladi se pa nikoli niste javno oglasili, gospod Brglez? Ja, seveda se ni javno oglasil. Tudi, ko je bilo treba frizirati
kakšna, ali pa dodati kakšne dopise in jih pošiljati bodi si Svetu Evrope, bodi si v dopisovanju z komisarko je to storil ali pa relativiziral kot predstavnik slovenskega predsedstva vladavino prava. To sem pa neposredno poslušal. Gospod Logar? Ne, jaz sem vedno poskrbel, da je vlada delovala tako, kot je morala glede na svoj mandat in vedno zastopal sem svoje stališča, tudi v Evropskem parlamentu. Takrat sem vedno predstavlja vse problemske točke, tudi tiste, ki ste jih nekateri izpostavljali, da jih ne želimo. In na koncu, kot sem dejal, so vedno priznali ta napor, vsi iz vseh političnih strank in izrekli podporo slovenskemu delovanju. Javno pa nikoli nisem komentiral ekipe, v kateri sodelujem in tudi ne mislim, ker mislim, da v nasprotnem primeru pride do razpada sistema in to pa ni za nikogar v interesu. Ampak še preden dam vam besedo, gospa Pirc-Musar, kaj pa je za vas tista meja, tista ločnica, pri kateri bi se pa odločili in rekli in spregovorili kaj javno tudi o spornih potezah ljudi iz vaše ekipe? Ne? Ker vse to, kar smo zadnji dve leti gledali, očitno ni bilo dovolj za vas. Kaj pa bi bilo? Mislite, da bi odstopil kot... Ali da bi se javno oglasili, protestirali, odstopili karkoli od tega? Da bi s tem javno izrazili neko vaše nezadovoljstvo, nestrinjanje, nasprotovanje? Odstopil bi, če bi zagrešil nekaj, kar bi terjalo objektivno ali subjektivno odgovornost. Aha, če bi vi kaj zagrešili takega, če pa drugi, pa je pa vse v redu. Ne, svoje poveš, predstaviš svoje mnenje in potem ni na ministru, da nekaj naredi, ampak je na predsedniku vlade. To sprašujem zato, ker je pomembno, da vas volivci čim bolje spoznajo, gospa Pirc-Musar. Lepo, da branita vsak svoje stranke. Meni ni treba nobene. Gospod Logar, zdi se, da bi vi morali biti v neki drugi stranki, ker svoje lastne pač ne kritizirate javno. Meni bi veliko več kot volivki pomenilo, če bi se javno oglasili in pokazali to svojo držo. Žal je niste. Gospod Brglez je pa že zamenjal nekaj strank v svojem življenju in zdi se, da bo v prihodnosti še enkrat. Gospod Brglez? Katere stranke sem zamenjal? SMC, SD. Zamenjal? No, iz ene so vas vrgli, pa ste šli v drugo. Ja, iz ene so me dejansko izključili, v drugo pa po tehtnem premisleku sem se vključil. Najprej zgolj v poslansko skupino, zato da sem sploh kot parlamentarec, ki je bil izvoljen, lahko delal. Ne moreš delati kot neodvisni, ker ne moreš delati na ravni odborov. To je še en dokaz tega, da ne razumete, kaj je v slovenski politiki dejansko pomembno in kaj ne, če hoče nekdo upraviti svoje parlamentarno delo. Ne razumete, gospa Pirc-Musar? Me veseli, da takšne politike ne razumem, je niti ne sprejemam in je nočem razumeti, želim si drugačne politike. Gospod Logar, če rečeva morda še kakšno odnoso s predsednikom Janšo, nekaj je bilo tudi prej omenjeno, vsi se o tem toliko sprašujejo. Analitiki vidijo realno možnost, da zdaj, ko vam je uspelo pridobiti toliko podpore, ne, pa tudi če v drugem krogu ne postanete predsednik države, da potem ustanovite novo stranko, ne, ki bi bila nekakšen satelit SDS in s katero bi Janša lahko sestavljal v prihodnosti koalicijo, ki mu jo zgolj z glasovi za SDS in pogojno Novo Slovenijo ne uspe, ker vi pobirate širše kot SDS. To kažejo vse ankete. Zdaj, po tem, kar vi razlagate, sem bil očitno v svoji kampanji neuspešen. Jaz sem šel v to kampanjo res popolnoma iskreno. Dolgo časa sem se pripravljal, tudi v glavi sem premleval in v tej kampanji predstavljam to, kar sam zagovarjam. In sem tudi zagovarjal že prej, le da ne kot kandidat za predsednika republike, kar zagotovo tudi spremeni in naracijo in tudi ekstenzivnost predstavitve svojih stališč. Jaz nimam plana B. Jaz se dam na razpolago volivkam in volivcem, oni bodo odločili, če jih bom prepričal svojo kampanjo, potem bom postal predsednik republike in to je edina misel, s katero se ukvarjam. Ampak tudi to je za odločanje volivcev pomembno, ne? Govorimo o tem, ali je možno, da vi s to podporo, ki se vam zdaj obeta, ustanovite novo stranko. Ste kdaj, še preden ste se odločili za kandidaturo za predsednika republike, razmišljali o tej smeri? Mislite, preden sem se odločil? Da, ali pa kadarkoli vmes? Jaz sem imel veliko priložnosti, da sem svoje izkušnje in svojo energijo investiral v funkcije, ki sem jih upravljal nazadnje kot zunanji minister. In moje načelo je, da če imaš nekaj, kar lahko spremeniš, se 100% vržeš v ta poklic in ga upraviš
kakorkoli zmoreš, ne glede na neko lastno žrtvovanje, ki ga daš. In vse sem do sedaj tako upravljal in tako namerava upravljati tudi predsednika republike. Če vprašam malo drugače, ali povsem izključujete to možnost, to, kar sem omenil? Ja, ker verjamem, da bom zmagal kot predsednik republike. Dobro, gremo naprej. Vi ste kot poslanec, predsednik preiskovalne komisije podrobno preučevali bančni kriminal v aferi Irangate, veste vse. Ko je ta teden nekdanji predsednik Tirk podprl Natašo Pirc-Musar in omenil, da je kot informacijska pooblaščenka veliko naredila za javno dostopnost podatkov, se je vaš predsednik Janša obregnil to z besedami, citiram, ta pa zmaga, v tistem času so bili javnosti povsem prikriti podatki o zadevi Irangate med drugim. Kateri podatki so bili prikriti, gospod Logar? To boste mogli pa gospoda Janša vprašati. No, lejte, vi ste se s tem primerom res intenzivno ukvarjali, kot sem rekel, veste vse, gospod Pezdir, ki je ogromno preučeval te dokumente, vi ste sodelovali z njim. Tudi jaz sem jih preučeval. Da, ste, ampak ste takrat dobili občutek, da je gospa Pirc-Musar kot informacijska pooblaščenka javnosti karkoli prikrila. Jaz z gospo Pirc-Musar nisem imel nič v okviru te preiskovalne komisije. Imel sem pa kar en velik duel z preiskovalno sodnico Dešo Cener. To pa sem imel. Da, spomnim se, glede dokumentacije. Dokler nisem sedemkrat na sedmih novinarskih konferencah omenil njeno ime, toliko časa nismo dobili teh dokumentov. Šele potem je na nek način gospa sodnica ugotovila, da zakon o parlamentarni preiskavi vendarle omogoča pristop do teh dokumentov. O čem pa potem gospod Janša govori? Se pravite, da se pogovarjate z njim. Verjetno veste, na kaj je mislil ali ne veste? Ne, ne vem. A potem gospod Janša laže, gospa Pirc-Musar? Zagotovo. Morda je pozabil, da se je zakon o dostopu do informacij javnega značaja ravno zaradi bančnih malverzacij spremenil. Goran Klemenčič in jaz sva bila tista, ki sva podala nov predlog, novelo zakona o dostopu do informacij javnega značaja, po kateri so zavezanci za dostop do javnih informacij postala tudi podjetja, ki so v večinski državni lasti, in za banke je bil v zakon predviden poseben režim dostopa do informacij, ki so v javnem interesu. Ampak to je bilo šele kasneje v zakonu o bančništvu. Drži. To je bilo potem, ker je preiskovalna komisija že pridobila te dokumente, da pa se lažje v naslednjih morebitnih bančnih luknjah pridobi to dokumentacijo, torej da ne greš 7 mesecev boja tja do ustavnega sodišča, ker mi smo morali iti do ustavnega sodišča, je to zapisano že v zakonu o bančništvu. In tudi sam sem prispeval svoj del k tej spremembi in glasoval za to spremembo zakona o bančništvu. To ima zdaj to prav, gospod Janša ali gospa Pirc-Musar? Ja, v tem primeru ima gospa Pirc-Musar. Bomo šli naprej. Dogajanje na RTV je alarmantno. Javni servis, izjemno pomemben za demokracijo v državi, je, kot opozarjajo zaposleni, politično prevzet. Uroš Urbanija, direktor vladnega urada za komuniciranje v času vaše vlade, gospod Logar, je zdaj direktor televizije Slovenija. Ksenija Koren, nekdanja PR-ovka Janeza Janše v času druge vlade, je zdaj urednica v informativnem programu, pa se sploh ni prijavila na to delovno mesto, ampak na MMC, ker ni dobila niti glasu podpore. To sta samo dva primera. 38 od stavkajočih zaposlenih je zato, ker so svojim kolegom izrazili podporo v studiju, dobilo opomin pred odpovedjo delovnega razmerja. To stanje se bo zagotovo nadaljevalo tudi, ko bo nekdo od vas že predsednik republike. Kaj boste naredili v zvezi s tem in kdo je za to odgovoren, gospa Pirc-Musar? Stanje na radiju, televiziji Slovenija zelo, zelo težko spremljam. Bila sem del te ekipe 6 let, dobesedno trpim z njimi. Velika pričakovanja sem tudi sama osebno dala na vlado gospoda Goloba, namreč brez ustreznega zakona se razmer ne da urediti. Kaj pa vendarle, boste vi kot predsednica? Mislim, da sem enkrat že javno povedala, kje je ta vlada imela premalo poguma. Bom razložila en manever res na kratko. Spomnili se boste, mislim, da je to zdaj leto in pol nazaj, ko je programski svet radio televizije dal ven nov razpis za generalnega direktorja. Radio televizija Slovenija ni bila brez generalnega direktorja, gospod Vatmuk Grah je sedel na tem stolu. Sprejeli so po mojem mnenju nezakonit sklep in potem je gospod Grah se prijavil na ta razpis. Kaj se je v ozadju tega seveda zgodilo? Zgodilo se je to, da je danes mandat gospoda Graha 5 let in pol in ne 4 leta in pol, in s tem manevrom so mu pokrili tudi manko izkušen vodenja v velikih sistemih, ker bo zdaj mirno lahko rekel, da je leto in pol vodenja pač te izkušnje pridobil. Da, ampak tisti, to je vse znano. Kaj bi vi naredili? To
Zdaj, kot predsednica, ne, težko kaj. Zagotovo bi se v tem primeru seveda javno oglasila, povedala za ta primer. Rešitev, ki sem jo jaz takrat videla, je v tem, da tisti člani programskega sveta, ki so bili imenovani v državnem zboru, so v državnem zboru lahko tudi razrešeni. 18 jih je. Kolikor poznam podatke, jih je 90% od teh glasovalo za nezakonit sklep. In takrat seveda državni zbor ni naredil tega koraka, pa bi ga po mojem mnenju lahko. Ja, nekako v koaliciji niso upali iti v to. Gospod Brglez, kaj bi vi naredili? Kot predsednik Republike Slovenije bi v takem primeru najprej podprl stavkajoče. Tukaj, to je najbolj kratkoročna zadeva, ki je. Drugo je, seveda, če bi že bil predsednik Republike, bi seveda pozval k glasovanju za referendumsko spremembo in s tem depolitizacijo javnega RTV servisa. Aha, se vam zdi, da je primerno, da se predsednik nekako vmeša oziroma upleta v referendumsko kampanjo? V takih primerih, ko gre za tako pomembno zadevo, kot je zaščita svobode obveščanja, ko gre za vprašanje tudi človekovih pravic, menim, da je primerno. In to pri tem mislim ustrajati pri vseh zadevah, ki bodo to zaslužile in kadar pravzaprav, dajmo reči, ali zakonodajni del ali pa izvršni del mogoče ne bi želel storiti vsega, kar bi znotraj svojih pristojnosti lahko. Je pa res, da je včasih, in to je pač ta razlika, da je včasih mogoče tudi v ozadju, torej v ozadju politike, zapoznavanjem politike pri nas, pomagati temu zakonodajnemu delu, da mogoče nekaj takšnega, kar je prej gospa Pirc-Musar izpostavila kot možnost, dejansko realizira. Ker so postopkovne možnosti, da se nekaj takšnega naredi. Sam si znam predstavljati kot bivši predsednik državnega zbora, na kakšen način je to možno narediti in kakšna so tveganja ob tem. In seveda je tukaj možno deliti izkušnje tudi s tistimi, ki sedaj nekako nadzorujejo poslovnik in njegovo izvajanje v državnem zboru. Gospod Logar, vi ste že rekli, da so razmere na RTV slabe in da se zauzemate za sodelovanje in dialog. Nekateri so to razumeli, kot da bi Putinu in Zelenskemu rekli, da se malo pogovorita in zmenita. A res mislite, da se stvari urejajo tako, da se k dialogu poziva napadalca in napadenega? No, ampak če primerjate oziroma če vzamete primerjavo, da naj se Putin in Zelenski zmenita, se to preko celotnega celotne predvolilne kampanje v javnih soočenjih poslušamo. Da, o tem bomo še v nadaljevanju govorili, ampak zdaj za ta konkreten primer RTV-ja sprašujem to. Predsednik republike nima nikakršne pristojnosti se vpletati v medije in jaz si ne dovolim tega luksuza, da bi kot predsednik republike posegel v to razpravo, kar lahko kot predsednik republike poziva obe sprti strani, da se usedeta, da sta za dialog in da si prisluhneta ter najdeta rešitev v dobro javnega servisa. Da, ampak gospod Logar, ti, ki zdaj prevzemajo RTV, so vaši nekdanji sodelavci. Ne? Bili so del vaše od njih. Kako? Bili ste skupaj v vladi z gospodom Urbanijo? Mislim, on je bil pač direktor UKOM-a, ja, ampak direktor UKOM-a je UKOM v zveri generalnega sekretarjata in predsednika vlade. Ministr zunanje zadeve je imel svojo službo za odnose z javnostmi. Ampak še enkrat, ne, to sem tudi že povedal, vi se nikoli niste javno oglasili, niti ko je vlada mrcvarila STA in ste torej to stanje, ki je zdaj na RTV na nek način dopustili. Gospa Pirc-Musar, vi ste že pred leti rekli, da je bila SD tista, ki vas je zrušila z mesta generalne direktorice RTV Slovenija, ne pa SDS. To ste potem ponovili še lani za Delo, citiram, visoki predstavniki te stranke so govorili, da Nataša Pirc-Musar ne posluša in jo je zato treba zrušiti, kar so tudi storili. Konec citata. Nazadnje ste na Pop TV povedali, da je bil nekdanji predsednik programskega sveta Jernej Pikalo tisti visoki predstavnik SD, ki je to izrekel. Gospod Brglez, vi ste član in kandidat te stranke, verjamete, gospod Pirc-Musar, če da, ali to ravnanje, početje vaše stranke obsojate? Najprej se zelo težko opredelim do nekih konkretnih zadev z konkretnimi osebami, za katere... Ampak na načelni ravni... Na načelni ravni bi takšna izjava bila povsem deplasirana, nepotrebna. Tisto, kar je jasno in za kar se zauzemam, je seveda za nov zakon, ki je vložen in v katerem bo treba v bistvu na referendumu potrditi
ga bo treba pravzaprav glasovati za in tukaj ni dobene dileme. Ravno zaradi tega, da se vsaka oblika depolitizacije lahko umakne, bom pa mogoče malo reformuliral svojo dosedanjo izjavo, ki je bila v smislu tega, da se je do sedaj politika samo omejevala. Očitno pri nas potrebujemo takšno zakonodajo, ki ne bo omogočala zlorab ali pa povsem brez samoomejevanja izvajanje tistega, kar ti omogoča in dejansko to, da se je glasovalo v tem vprašanju o največjem ali pa mislim, da 18 od vseh nadzornikov v državnem zboru, pravzaprav pomeni, da je politika lahko, vladajoča večina, kadarkoli že, na ta način vplivala tudi na bistvu, ja, vplivala vsaj na nadzor, ne, ali pa vladanje, ali pa tistim, ki so vodili samo hišo. Je pa res na drugi strani, da pa ni vplivala neposredno, vsaj ne na sistemski način, na sam program ali pa novinarsko avtonomijo. Ampak opozicijska SDS, ne, katere poslanice, tudi gospod Logar, pa zahteva referendum, pravi, da nasprotno, ne, da zakon o RTV, tak je predlaga, ne prinaša depolitizacije, ampak ravno nasprotno politizacijo. Gospa Pirc-Musar, vam je gospod Pikalo potem še isti večer odgovoril in zdaj citiram, sem mislil, da je to tekma za predsednika republike, ne trač operaterko leta, baba čula, baba rekla, konec citata. Kaj potem, je bil to gospod Pikalo iz Brglezove stranke ali ne? Bil, ampak kako pa ve, da mi je to povedala ženska, spet leti po ženskah. Nedostojno, ne morem drugega reči. Bi pa vendarle dodala še to. Sprememba zakona o RTV-ju gre po mojem mnenju v pravo smer. Čim manj politizirati programski svet, verjetno idealne rešitve ni. Lahko pa povem še eno stvar. Ja, SD je takrat bil skupaj v koaliciji z SDS-om, ko se je mene rušilo. Ampak bila sem neskončno vesela, edina, ki se mi je osebno opravičila, je bila gospa Tanja Fajon. In zatrdila mi je, da bo ona kot predsednica stranke naredila vse, da se kaj takšnega, kar je SD počel v preteklosti na javni radio televiziji pod njenim vodstvom, ne bo več dogajalo. Zdaj ste ravno kar rekli, da sta bila SD in SDS v koaliciji, takrat ste pa zadelo rekli, da je bil SD in ne SDS tisti, ki vas je zrušil. Tu samo opozarjam na doslednost. Ne, lahko razložim. Izjav, ni nedosledno, lahko razložim. Na kratko, prosim. Brez glasov SD-ja mene ne bi razrešili oziroma razveljavili sklep. SDS je bil vse skozi proti. Aha. Skupaj z glasovi SD-ja je potem ta razrešitev oziroma razveljavitev sklepa bila možna. Ampak glede na to, kar pravi gospa Pirc-Musar, gospod Brglez, a je potem tudi vaša stranka soodgovorna za to posredno, za kar se zdaj dogaja, to, kar se zdaj dogaja na RTV? Ja, mislim, da je soodgovorna celotna politika, ki je dopustila od 2005 po eni strani sprejem takšne zakonodaje in po drugi strani, da ni spremenila te zakonodaje, ki je omogočila pretiran poseg ali pa pretiran vpliv državnega zbora na to, kaj se na javni radio televiziji dogaja. In ta predlog, ki je sedaj na mizi, je vsekakor boljši, omogoča depolitizacijo, nikoli ničesar jo ne bo mogla popolnoma odpraviti, ampak v primerjavi s tistim, kar je bilo, je vsekakor boljši. Zdaj, odgovarjali ste že na vsa možna vprašanja o tem, kar dela predsednik republike, tudi o tem, kar dela vlada in premije, ampak pristojnosti predsednika so pa kar jasne, zdaj jih bodo gledalci tudi videli. Poleg tega, da je šef države, da jo po ustavi predstavlja in je vrhovni poveljnik oboroženih sil, ima tudi nekatere pristojnosti pri imenovanjih, recimo parlamentu predlaga ustavne sodnike, imenuje senat protikorupcijske komisije, razpisuje parlamentarne volitve, razglaša zakone, postavlja, odpoklicuje veleposlanike ter podeljuje tudi odlikovanja. Zdaj, nekatera odlikovanja so precej razburila, denimo, ko je predsednik Pahor aprila 2019 odlikoval ameriškega kongresnika slovenskega rodu Paula Gosarja, prejel je zlati red za zasluge, kar je v bistvu najvišje državno odlikovanje, ki ga lahko Slovenija podeli nekemu tujemu državljanu. Gosar ga je prejel za krepitev slovensko-ameriškega prijateljstva. Je pa ta kongresnik skrajni desničar, zagret borec proti splavu in proti večjemu nadzoru orožja. Ozmerjal je celo papeža Frančiška in kot edini bojkotiral njegov nagovor v kongresu. Vi bi ga odlikovali, gospod Logar?
Enkrat je bil že odlikovan, drugič ga ne bi. No, ampak zdaj govorimo o hipotetični situaciji, če bi se tudi pri vas pred vami znašel predlog za odlikovanje takšnega človeka, kaj bi stvorili, o tem se pogovarjamo. Če bi gledal iz današnje perspektive in tako, kot je ravnal v teh zadnjih časih, ko sem ga spremljal, ga ne bi. Ne vem pa, kako je bilo leta 2019, tega pa ne vem, ker niti ne vidim predloga. Ja, njegova stališča so bila že takrat glede splava, glede nadzora orožja, tudi glede papeža Frančiška, to vse je bilo že prej. Tudi 2015 je že bojkotiral njegov nagovor, tako da to je bilo vse znano, gospa Pirc-Musar. Ne bom komentirala tega, kako so nekdani predsedniki odlikovali koga ali zakaj koga niso. Vem, kakšne so moje vrednote. Odlikovanja bodo z mojih rok dobili tisti, ki bodo zagovarjali točno takšne kot jaz. Vladavino prava, temeljne človekove pravice, pravno državo. Skratka, tisti bodo na vrhu mojega seznama za odlikovanja. Kaj pa gospod Gosar, vendarle pač njegov oče je Slovenec, torej je nekako ima slovenske korenine. Nedvomno je prispeval k krepitvi odnosov med ZDA in Slovenijo, ampak ne. Marsikdo lahko krepi odnose med državami, ampak če ne zagovarja vrednot, ki so evropske, ki so demokratične, takšen človek iz mojih rok odlikovanja ne bo dobil. Gospod Brglez? Ne bi ga odlikoval. Ustavni red naš je ključen, tudi kadar gre za tujega državljana, kakršnega koli že rodu, so vrednote, ki so tukaj noter zajete, tiste, ki determinirajo to, komu ja in komu ne. Odlikovanje, ker konec koncev je odlikovanje lahko tudi diskrecijska pravica predsednika v takem primeru. A še koga ne bi odlikovali, ki je do zdaj prejel odlikovanje, gospod Brglez? Nisem razmišljal, lahko me vprašate za konkretni primer, pa vam bom odgovoril. Bomo potem v nadaljevanju, gospa Pirc-Musar? Kolikor vem, je bilo o osamosvojitve Slovenije naprej podeljenih okrog 1100 odlikovanj. Na Združenju Ona ve smo naredili analizo, koliko od tega je bilo žensk. Mislim, da manj kot 7%. To je pa tisto, kar me pa zelo, zelo skrbi in žalosti. Zagotovo so med nami marsikatere ženske, ki bi si odlikovanje zaslužile in posebno pozornost, ko bom predsednica, bom posvetila tudi ženskam, ki znajo in zmorejo. In si zaslužijo odlikovanje. Je kdo doslej, ki ga vi ne bi odlikovali, gospod Logar? Jaz mislim, da je bilo veliko ljudi pravično in pravilno nagrajenih, zagotovo pa ne bi odlikoval gospoda Ertla. Aha, torej primer, ko je Danilo Tirk imenoval gospoda Tomaža Ertla, on je prejel odlikovanje zaradi svojih zaslug med akcijo Sever, ne, in potem je zaradi tega odlikovanja vaša stranka skupaj z SLS proti predsedniku Tirku vložila ustavno obtožbo. Gospod Pirc-Musar, Danilo Tirk je vaš podpornik, vi bi gospoda Ertla odlikovali? Težko rečem, ne vem točno, zakaj je gospod Ertel odlikovanje dobil, rekli ste, za Združenje Sever. Če da, da, zaradi zaslug med akcijo Sever. Spomnimo, da je bil zadnji republiški sekretar za notranje zadeve, preden se je pač Slovenija osamosvojila. Tudi tu bi mi bile pomembne vrednote. Ni dovolj zgolj to, da je nekdo deloval v Združenju Sever, pomembno je, kakšne vrednote živi in jih je javno dajal na ogled javnosti. Gospod Brglez? Ne bi. Vi ne bi odlikovali? Ne bi. Preprost razlog. Tako odlikovanje lahko preveč deli družbo in to lahko predvidiš naprej. In v takih primerih je dobro premisliti in tudi uporabiti diskrecijo pri tem. Se pa absolutno strinjam s tem, da je treba enakost spolov uvesti tudi na raven odlikovanj, vseh imenovanj in tako naprej. Tukaj je pa, mislim, da je to ena od tistih zadev, v kateri se pa moramo v tej naši družbi strinjati. Ima pa predsednik tudi možnost, da kadarkoli na lastno željo nagovori državni zbor. Povejte prosim eno situacijo v zadnjih letih, ko bi nagovorili državni zbor, gospod Logar. Jaz bi bistveno prej nagovoril, recimo, ko je nastopila epidemija, to bi zagotovo nagovoril državni zbor. Potem bi nagovoril takoj, ko smo leta 2020 dobili od NATO opozorilo, da slovenska vojska predstavlja v kolektivni obrambi grožnjo, ne pa dejavnik kolektivne varnosti in morda, no, zaenkrat mi pade to na pamet. Gospa Pirc-Musar? Sama bi zagotovo nagovorila državni zbor ob poplavi vladanja z odloki. Najbolj sem se kot državljanka zgrozila takrat, ko je predstavnik SDS-a povedal, da ni vedel, da je treba
čeprav odloke objavljati v uradnem listu. To je bil notranji minister Aleš Hojs. Mislim, da je bil gospod Hojs, ne, da je menil, da je dovolj na spletni strani. Veste, takrat me je pa resnično zaskrbelo, koliko ministri in poslanci poznajo osnove vladavine prava, osnove ustavnega prava in takrat bi se nedvomno oglasila. Gospod Brglez. Poleg tega primera bi se gotovo oglasil tudi v primeru zakona o tujcih, kjer je šlo za eklatantno kršitev in bi takšen nagovor takrat meni kot predsedniku državnega zbora pomenil ne samo moralno podporo, ampak najverjetneje še kaj več. Te dni so gladovno stavkali v centru za tujce v Postojni. Pravijo, da niso kriminalci, pa so jih vseeno zaprli. Smo ljudje, ne pa živali, da bi nas imeli tako zaprte, so pripovedovali. Če bi bili predsednik ali predsednica države, ali bi kaj naredili oziroma kaj bi naredili, gospa Pirc-Musar? Kolikor vem, gre za 12 migrantov, nekaj številke, da ne bom na pamet. Najbolj sem pogrešala kakšno aktivnost varuha človekovih pravic. V takem primeru bi zagotovo šla do gospoda Petra Svetine, da se skupaj pogovoriva, za kakšne kršitve gre, če sploh, mislim, kolikor je razbrati, gre za kršitve. In mislim, da je varuh človekovih pravic tisti v prvi vrsti, ki bi moral na to odreagirati. Dejansko pa seveda vem, da so mnogi ljudje nastrojeni proti migrantom in vloga predsednice države je, da teh strasti, tega sovražnega govora ne samo, da ne podpihuje, ampak da umirja. Vsak migrant, vsak begunec, ki pride v Republiko Slovenijo, mora biti obravnavan skladno z zakonom, kar pomeni, da mora imeti pravico do obrambe, pravico povedati svoje mnenje, pravico zahtevati politični azil. Na državi pa seveda je, ali mu ga bo odobrila ali ne, ampak postopki so jasni in jih je treba spoštovati. Predvsem pa dostojno ravnati z njimi. Res je, so ljudje. Vi ste celo rekli, da bi varuha človekovih pravic kar napokali v avto in se z njim peljali v center za tujce. Gospod Logar, kaj bi pa vi naredili? Težko zdaj le, karkoli rečem. Jaz bi predlagal mojim svetovalcem, da pripravijo podrobno poročilo in na podlagi tega bi se odločil. Zagotovo bi pa vsaj po telefonu govoril z varuhom človekovih pravic. Mislim, da noben od nas ne bi mogel brez varuha karkoli ukrepati in res bi bilo najprimerneje iti z njim, ker ima edino on pristojnost, da na terenu pogleda vse. Predsednik nima. Predsednik ima pa lahko pristojnost, ja, pomirjanje ljudi, to se strinjam, ker se spomnim v bistvu, da je to vloga, ja, s njo odigraval tudi v času migracijske in begunske krize leta 2015 in je razlika, a se z ljudmi pogovarjaš na odkrit način, ali pa v bistvu vlada razglaša, da je že vse zmenjeno in potem skušaš ljudi prepričati zgolj v to, kar so se že zmenili. Predsednik Janez Danovšek je šel konec leta 2006 v Ambrus. Krajani takrat bivalnih zabojnikov za romsko družino Strojen niso spustili skozi. Vsi se še spomnimo tistih posnetkov, predvsem pa besed predsednika republike. Kaj hočete, da zmrznejo ženske in otroci? A ste vi ljudje ali kaj ste? Bi vi ravnali enako, gospod Brglez? Absolutno. Gospa Pirc-Musar. Tudi jaz. In ta del obraza predsednika Drnovška ob koncu njegovega mandata mi je bil bistveno bolj všeč kot tisti bolj hladen na začetku njegove kariere. Gospod Logar? Ne bi ravnal enako. Ne bi, kako pa bi? Ne, jaz bi lotil se iskanja sistemske rešitve, ne pa konkretno na teh. Mislim pa, da je treba ljudem, ki pač zmrzujejo, pomagati, ampak hkrati se pa tudi treba zavedati problematike, ki je, če greste proti Črnomlju, leva in desna stran ceste ima ta rahlo drugačen dialog. Se to je predsednik želel, ne? Šel je med ljudi, želel je med Rome, se seznani situacijo, vsaj tako sem jaz razumela. No. Ste želeli še kaj odgovoriti na to? Ne. Gospod Brglez? Ja, manjšinsko varstvo je nekaj, ker se najverjetneje vsi v tem studiju ne strinjamo. In glede tega je treba še veliko storiti in tudi predsednik republike, kot predsednik republike bo imel veliko dela na tem področju, da bomo vsaj približno rekli, da je to že zaključena celota, že romsko vprašanje je takšno, kaj šele druga manjšinska, ki so pri naši odprta. Ali bi obdavčili cerkveno premoženje ali ne, gospa Pirc-Musar, v enem od pogovorov ste rekli, da če cerkev služi svojimi uslugami, mašami, pogrebi, zakaj bi bila drugačna od vseh drugih, ki davke plačujejo? Gospod Logar, kaj pravite vi? Vse, če se ne motim, cerkev plačuje neke davke. Kolikor jaz vem. Kolikor vem, ne. No, ampak mene zdaj zanima vaše načelno stališče o tem, kaj je v tem primeru pravično. Se strinjate z gospod Pirc-Musar, da je pravično, da če pač cerkev ponuja neke usluge,
Cerkev ima, poseben sistem, je nekaj, kar Slovence skozi zgodovino že združuje, jaz ti posvečam neko posebno pozornost in jaz ne bi uporabljal tega vprašanja kot neko vprašanje, kjer se, ne vem, nekako demagoško razpravlja. Skratka, ne bi spreminjali trenutne ureditve, sem razumel, gospod Brglez. Ja, dve stvari sta ločitev cerkve od države na eni strani, na drugi strani enakopravno vseh, verskih skupnosti. Znotraj tega je pa seveda možen in sam se zauzemam za koncept pozitivne laičnosti, pomeni tisto, kar posamezne verske skupnosti naredijo dobrega za družbo oziroma državo, tisto je potencialno lahko izvzeto, vse drugo pa mora biti obdavčeno. Če gremo še k predlogom za imenovanja, zadnji Pahorjev predlog za ustavnega sodnika oziroma sodnico je Neža Kogovšek Šalamon, doktorica prava, vodila je Mirovni inštitut, potem je šla delat k zagovorniku načela enakosti, doktorirala je iz izbrisa, izbrisana je kot pravna svetovalka, spremljala tudi na Evropskem sodišču za človekove pravice, ukvarja se veliko z diskriminacijo, rasizmom, migracijami, azilnim pravom. Vaš predsednik gospod Logar je zapisal, da gre za aboten predlog, ob katerem si Pahor težko umije roke. Bi jo vi predlagali za ustavno sodnico? Ne, med trojico predlaganih je bil boljši kandidat. Kdo pa? Gospod Zidar. Lahko utemeljite to? Z njim sem delal tudi na ministrstvu zunanje zadeve in mislim, da ima tak širok pogled in da bi bil pravi za ustavnega sodnika. Govorimo o gospodu Andražu Zidarju. Gospa Pirc Musar? Zagotovo bi podprla Nežo Kogovšek Šalamon. To je točno tisto, kar jaz želim, da ustavni sodnik ima v sebi. Absolutno mora verjeti v ustavne pravice, v evropske vrednote, temeljne človekove pravice. Neža Kogovšek Šalamon se s temi pravicami marginalcev ukvarja že celo življenje in svojim znanjem bo zelo, zelo veliko doprinesla sestavi ustavnega sodišča. Gospod Brglez. Tudi sam bi jo podprl. Tukaj ni dobenega dvoma. Med ostalim tudi zaradi tega, da vsaj tukaj pridemo do nekega bolj uravnoteženega spolno obravnavanega oziroma spolnega razmerja obeh spolov na samem ustavnem sodišču. Vsekakor si pa znam predstavljati, da bi lahko iz tega razpisa tudi Andraža Zidarja v kakem drugem primeru predlagal. Ampak je dejstvo, da je treba iti postopoma in najprej poskušati, če že kaj uravnoteževati, potem oba spola znotraj isto kvalificiranih ljudi. Predsednik pomembno sooblikuje tudi zunanjo politiko in zdaj gremo k že prej napovedani ukrajinski krizi. Bi morala Slovenija razglasiti Rusijo za teroristično državo? Je treba odpreti razpravo o tem, gospod Logar? Razumeti je, da tako pričakuje vaša stranka, ki je tudi zahtevala sklic odbora za zunanjo politiko na to temo? Pomembno je, da Evropska unija deluje kot blok. Skratka, da ima enotno stališče na to vprašanje. In pa vaše stališče? Moje stališče je, da je treba skupaj v teh primerih ravnati, ker vsaka solo akcija ruši to enotnost. In v tem primeru je razprava zdaj med zunanjimi ministri, še posebej na brutalne in nerazumljive barbarske akcije vojaške, ki jih dela Rusija preko bombardiranja civilnih objektov in energetskih objektov. Tako da priznam, da se seznam teh dejanj kopiči v smeri, da bo enkrat to vprašanje tudi kulminiralo do tam, ko se bo treba odločiti. In se nagibate k temu, tako vas je razumeti, gospod Pirc Musar, kaj pa vi? Če kaj, bom kot predsednica zagotovo skrbela za to, da bodo mnenja med zunanjim ministrstvom, vlado in parlamentom in na koncu predsednice republike popolnoma usklajena. Ne smemo si privoščiti, da bi predsednik vlade v tujini govoril eno, predsednik države pa drugo. Sama verjamem v Evropsko unijo, sama verjamem v jedrno Evropo in tudi tu bi se seveda pridružila in posvetovala z državami članicami Evropske unije, seveda mnenje, na svojem nivoju. Glede na to, kar Rusija počne zdaj v zadnjem moje času. Mnenje poznate. Rusija je agresor, Rusija je eklatantno kršila vsa načela mednarodnega prava. Da, to Rusija se ponavljate, ampak zdaj se pogovarjamo o tej konkretni stvari, ker gre tudi za simbolno sporočilo pomembno, ne? Če se tako državo pač razglasi za teroristično, razprave o tem po Evropi potekajo. Poligon za to je Organizacija združenih narodov. Tam se odloča, katera država ima status agresorja. In ni veste definicije. En korak naprej Organizacija združenih narodov že naredila. Tam točno predsednik republike predstavlja Slovenijo. Namreč sprejeta je bila resolucija, da je Rusija z referendumom in priključitvijo regije vzhodne Ukrajine k Rusiji eklatantno kršila mednarodno pravo. Žal ta
resolucija seveda ni zavezujoča, ker zavezujoče resolucije lahko sprejema samo varnostni svet. Večkrat sem že upozorila na to težavo. Rusija je stalna članica varnostnega sveta, se pravi ena petih držav, ki bi morala skrbeti za mir na svetu, pa tega seveda ne počne. In nekako tudi govorite o tem, da bi morale druge države poskrbeti za pritisk na njo. Da. Vele sile, Indija, Kitajska in tako naprej. Gospod Brglez, kaj pa vi? Ja, tisto, kar je važno pri vseh teh razpravah, je tudi, da poskušamo odpravljati dvojne standarde znotraj mednarodnega prava in podobna ravnanja na podoben način ocenjujemo. Tako da po eni strani razumem recimo to vrstno razpravo znotraj Evropske unije. Pričakoval bi jo pa tudi v primeru nekaterih drugih to vrstnih terorističnih dejanj, ki so se že zgodila kdaj, recimo v razmerju med Izraelom in zasedenimi ozemlji ali pa karkoli podobnega. Tega smo imeli kar nekaj v celotni zgodovini. Tisto, kar jaz mislim, da je prava rešitev za celotno zadevo, je pa seveda določiti pristojnost nekega mednarodnega kazenskega sodišča. Ni tako preprosto, ampak vidim rešitev ravno v tem, da se skuša za vsa ta to vrstna dejanja tiste, ki so odgovorni, preganjati. Imamo institucije, seveda je možno znotraj varnostnega sveta to preprečiti, ni pa možno, oziroma drugače povedano, znotraj varnostnega sveta je to možno preprečiti samo v negativnem pomenu besede. To pomeni, da ne more se država sama izvzeti iz celotne zadeve, čeprav je neko razmerje med eno inštitucijo in drugo le taka paralelizem. Možno je tudi kakšno drugo telo ustanoviti. Jaz bi ravnal kvečimo v to smer iskanje in kaznovanje zločincev. Samo vprašam, ali sem jaz prav razumel, da gospod Brglez enači agresijo rusko na Ukrajino napačno. In palestinsko-izraelski? Ne, napačno. Pravim samo to, da se pojavljajo često dvojni standardi. In zaradi tega, ker se pojavljajo često dvojni standardi, se sam zauzemam v takem primeru Rajšku, da mi razglasimo in smo mi hkrati sodniki in tisti, ki izvajamo neko opredelitev, se raje zauzemam za to, da poskušamo oblikovati mednarodne kazenske instance, ki bi se s tem ukvarjale. A vi pa, gospod Logar, teh dvojnih standardov ne vidite, ki jih omenja gospod Brglez? Mislim, da takega eklatantnega primera, kot imamo v primeru ruske agresije na Ukrajino, potem naprej aneksije ozemlji, grožne z atomskim spopadom, če se tažga še v sodobnem svetu ni bilo, To je točka rdeče linije, kjer se odloča o tem, kakšen svetu bomo v prihodnosti živeli. Takega primera ni na svetu. Če pa tu dopustimo in popustimo Rusi, potem jih bomo imeli pa na vsakem kontinentu kar nekaj. In še nekaj, kar se večkrat pojavlja, da, ne vem, Kitajska in Indija, da sta somišljenici z ruskim režimom, to pa je režim, nista. Sta pa zaradi različnih geopolitičnih razlogov igralca, ki drugače gledata na to zgodbo, ampak sam povem še, kaj je razlog Indije. Indija ima več kot 65% orožja nabavljenega strani Rusije. V trenutku, ko bi se odrekla temu orožju, je njena varnost na ničli, je pa večna nasprotnica ali pa kompetitorka svoje vzhodne sosede, Kitajske in tu ne bo popustila niti za milimeter. Gospoda Logara je bilo razumeti, kot da mešate jabolke in hruške. Kako odgovarjate? Ne, ko govorimo o dvojnih standardih, govorimo o načelih. Govorimo o tem, kdaj se in na kakšen način do česa opredeljujemo v skladno z našo ustavo. In skladno z našo ustavo je spoštovanje mednarodnega prava. Ko se kakšen terorističen akt zgodi, ne pravim, da se razglasi celotno državo kot teroristično, ampak se zgodijo tudi teroristični akti strani samih držav. Bili smo jim pogosto priča v preteklosti, pa se nobeden v imenu Republike Slovenije niti poskušal ni oglasiti pri teh zadevah. O tem govorim. Drugo je pa to vprašanje, a bomo skupaj uspeli na tak način se poenoti znotraj Evropske unije in NATO ali pa bomo rekel celo širših svetov, mislim, v tem delu sveta, ki ga pokriva pa na drugi strani Organizacija združenih narodov, ki daje saj legitimnost za tistim, kar se v varnostnem svetu, ne samo v varnostnem svetu, ampak tudi v generalni skupščini razpravlja. To pomeni, da če bomo hoteli priti do tega, bo legitimnost takrat
to vrstne evropske odločitve, ko bo podobno kot v primeru nesprejemljivosti tega, kar je Ruska federacija storila v zadnjem času po Krimu, praktično, znotraj Ukrajine, kot ta rdeča črta, če hočete, ko bo to legitimnost, recimo, opredelila tudi resolucija generalne skupščine, podobnem primeru kot to, in če gremo v to smer, potem ne vidim velikega problema. Tri resolucije sprejete. Kot da je opredeljujejo kot teroristično državo? Ne, to še ne, ampak govorim o tem. Ampak, gospod Logar, če se navežem še na Izrael, vi nikoli niste imeli nobenih težav z tem, kako Izrael ravna z zasedenimi ozemlji, Zahodni breg, Palestina, Gaza. Jaz sem bil na obisku tako v Izraelu kot v Ramali. Oba zunanja ministra sem obiskal in z obeh strani sem dobil ta sporočila. Jaz sem bil pretresen. In ustvarili ste si svoje mnenje. Jaz sem bil pretresen od teh obiskov in lahko samo rečem, da je strašna tragedija palestinskega prebivalstva, ki se na koncu manifestira v to, da mečejo bombe na izraelski del, ki se potem brani in se stopnjuje ta konflikt. Ne podpirate pa neodvisno priznanja, da bi Slovenija priznala neodvisno Palestino, ne? S tem ne bi popolnoma nič pridobili, že večkrat je bilo rečeno in tudi v strategiji je jasno zapisano, da Slovenija v tem pogledu ravna skupaj z blokom, torej skupaj z ostalimi državami. In tudi, ko je bil gospod Brglez, ki se, če se ne motim, zauzema za to predsednik državnega zbora, ko je bil Erjavec zunanji minister, vendarle se potem niso odločili za to potezo. Zakaj? Ravno zato, ker so tudi sami prišli do enakega zaključka. Ja, takrat je tudi gospod Erjavec seveda parkrat obrnil stališče, ampak na koncu je razlagal, da pač čakamo blok držav, torej da tega ne storimo sami, ampak da z večjimi, recimo tudi s kakšno pomembnejšo članico EU, to storimo. Gospa Pirc-Musar, a vi podpirate, da se ukrajinski vojaki urijo tudi na ozemlju Slovenije, da jim pri tem pomaga slovenska vojska? Ta možnost je zdaj odprta? To so potrdili zunanji ministri EU? To je že ena od tem, ki potrebuje širšo razpravo. Ukrajina ni članica zveze NATO, tukaj moramo biti izrazito previdni. Če bi Ukrajina prehitro postala članica zveze NATO, pomeni, da je NATO v vojni z Rusijo. To bi seveda pomenilo, da bi slovenski vojaki morali iti v NATO vojsko in braniti članico zveze NATO. Sama bi bila res zelo, zelo, zelo previdna, absolutno pa podpiram. Ampak vi bi bili, se opravičujem, vrhovna poveljnica slovenskih oboroženih sil. Ja, z nič pooblastili, ja. No, ampak vendar le, ne, na načelni ravni, kako se opredeljujete do tega vprašanja? Se sem povedala, previdno, ne bi zdaj na prvo žogo rekla, da je dobro in pametno, da se ukrajinski vojaki šolajo tu. Sem pa hotela dodati, da podpiram to, da se Ukrajini pomaga, tudi za orožjem. Namreč Ukrajina je država, ki je bila napadena, Ukrajina se je odločila, da se brani in povsem jasno je, kdo je tu agresor. Evropska unija je dolžna pomagati z orožjem in sankcijami. In verjemite mi, veliko prebiram, kot vse kaže, sankcije vendarle delujejo. Žal tudi seveda na naši strani, ampak tu je pa Evropska unija močna, zna sprejeti ukrepe, ki bodo preprečili draginjo v Evropski uniji. Gospod Logar? Ja, dajte, tu kandidiramo za predsednika republike in treba biti konsistenten v stališčih. Gospa Pirc-Musar je rekla prej, da morajo v tujini predsednik vlade, predsednik republike in zunanja ministrica govoriti z enim jezikom. Sej, zato zdaj sem pa, rekla, da se treba posvetovati. Zdaj pa govori Nataša Pirc-Musar z drugim jezikom. In z jezikom, ki je v bistvu v nasprotju s tem, kar je Evropska unija že sprejela in kar je parlament že potrdil in kar je Tanja Fajon, zunanja ministrica, predstavila na svetu za zunanje zadeve. Torej podpora temu. Kako je sploh prišlo do tega predloga? To je, mislim, da osmi krok sankcij. Ko smo imeli razpravo na NATO, tretji dan bombardiranja Kijeva in je bil Dimitri Kuleba, zunanji minister Ukrajine, v nekem bunkerju, kjer je ropotalo in je bila povezava zelo slaba, in so vsi govorili, tako ali tako bo Ukrajina v nekaj dneh padla, dajmo jim rusko orožje, ne pa sodobnega evropskega. Veste, kaj je rekel? Dajte nam pomagati, dajte nam sodobno evropsko orožje in šolajte naše oficire oziroma vojake, da bojo znali to uporabljati. Čez dva meseca, ko so bili vsi presenečeni, da je Ukrajina obstala, je Kuleba rekel, kaj sem vam rekel tretji dan? Če bi nas takrat šolali,
bi zdaj že 2 meseca bili izšolani in bi že znali uporabljati to sodobno orožje, ki ga zdaj imajo HIMARS in podobno, zaradi katerega so tudi naredili razliko na bojiščih. In ta misija šolanja je ravno temu namenjena, da se ukrajinsko vojsko usposobi, da se sama brani z sodobnim evropskim orožjem. In ni res, da bi to pomenilo, da grejo naši fantje, če Ukrajina postane članica NATO, v Ukrajino braniti Ukrajino. Sploh ne, ker... To nisem tega rekla. To ste rekli. Ne, sem Ukrajina... rekla, da bi postali člani vojske NATO, in če bi NATO rekel, da je treba Ukrajino braniti, če bi postala članica, se temu služi kolektivna obramba. Ja, ampak v osnovnih aktih NATO piše, da država najprej reši vse težave, ki jih ima. Šele popolnoma mirna država lahko vstopi v NATO. Torej, če danes lahko rečemo samo... da še vedno stojimo za odločitvijo iz Bukarešte leta 2008, da ima Ukrajina NATO perspektivo. Nič drugega. Je, samo lahko odgovorite, gospa Pirc-Musar, pravi, da niste konsistentni. Ne, ne povsem konsistentna sem. Zagotovo, to, kar sem večkrat poudarjala, kot predsednica ne bom solirala po svetu. Zagotovo ne, ker to je tisto, kar je pa najbolj pomemben imperativ, usklajenost med slovensko zunanjo politiko, torej zunanje ministrstvo, parlament, predsednica države. Tukaj vam govorim kot kandidatka. Nisem sodelovala v tej razpravi in jaz bi bila pri šolanju ukrajinskih vojakov previdna. To je vse, kar sem rekla. Gospod Če bo sprejeto, oziroma se je že bilo sprejeto, bi to seveda zagovarjala. Gospod Brglez, kaj pa vi? Bi pa želela sodelovati pri razpravi. Nad kakršnim koli dogovorom, bodi si znotraj naše politike, torej med našimi institucijami, ali pa znotraj Evropske unije in NATO, kjer pravzaprav ne gre za prenašanje naših suverenih pravic in se ne izhaja iz tega, da bi mi morali karkoli ubogati, je spoštovanje ustave. Iz tega izhodišča bi štartal tako v naši razpravi, kot pravzaprav v mednarodnem delovanju. Tukaj glede ustave pa ni popuščanja ne pri zunanjih zadevah, ne pri notranjih zadevah. Kaj pa to, kar sem vas vprašal? No, v takem primeru, kot je ta, bi kot predsednik ali preko svojega svetovalca ali pa neposredno skušal sodelovati pri razpravi in upozoriti na ustavne okvire, ki onemogočajo kakršnokoli delovanje izven območja NATO brez ustrezne pravne podlage. In pravno podlago, žal stališča tistega, kar se zdaj dogaja, lahko daje zgolj in samo varnostni svet Združenih narodov. Kaj pa urenje vojakov pri Sloveniji? Ja, ravno o tem... Predsednica vaše stranke je rekla, je to podprla, ne? Ravno o tem bi se bilo potrebno potem dejansko pogovoriti v državnem zboru, če gremo preko tega, najditi široko politično soglasje, ki po mojem mora preseči, pridimo tudi do ustavne večine, če hočete, pri takšnem vprašanju, kot je to, in bi si zaslužilo takšno razpravo, ker to dejansko pomeni potencialno še višjo involviranost, kot je bila tista involviranost z pošiljanjem defenzivnega orožja v Ukrajino, ker mislim, da absolutno je treba pomagati, da se branijo in da znotraj tistih rdečih črt, ki jih je zarisala zdaj resolucija Generalne skupščine Združenih narodov, da znotraj tistih rdečih črt sodelujejo ali pa se uporablja to orožje za obrambo Ukrajine. Kaj pa bi rekla? Tisto, kar sem povedal, je, da bi v takem primeru na ta način reagiral kot predsednik. Imamo predsednika Republike Slovenije in ta ni reagiral v tem primeru. Hvala lepa. Verjamem, da so vaši odgovori pomagali, da bo odločitev volivk in volivcev v nedeljo lažja. Hvala spoštovani kandidati, gospod Milan Brglez, gospa Nataša Pirc-Musar in gospod Anže Logar. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Vsa 4 soočenja pred prvim krogom in tudi vse druge predvolilne vsebine najdete na naši spletni strani nna.info.si. Toplo priporočam ponovno tudi odlično analizo kampanje v podcastu z urednico Poglobljeno in tudi volilnih soočen Suzano Lovec. Bodite z nami tudi v nedeljo, ko se bomo ekipe NN po zaprtju volišč uživo oglašale iz vseh volilnih štabov. Za danes pa le še lep pozdrav in nasvidenje.